Šaleška gora Boč. Je v občini Šentjur. V ljudski govorici je Dramlje regionalno ime za celotno območje v nekdanji občini. V Dramljah teče potok Drameljščica. Smo v vznožju Savinjske doline. Pokrajina je primerna za vinogradništvo, sadjarstvo in živinorejo. Benjamin nam predstavil našo osnovno šolo Dramlje. Osnovna šola Dramlje. Prvi začetki poučevanja v Dramljah so se začeli leta 1828, tukaj, kjer danes stoji zgradba za poučevanje verouka. Zaradi potresa in ker je število otrok naraščalo, so leta 1980 zgradili novo šolo. Ta se je poimenovala po drameljskem heroju Milošu Zidanšku, zdaj pa se imenuje samo Osnovna šola Dramlje. Po 33 letih pouka v šoli smo se leta 2014 preselili v popolnoma prenovljeno šolo. Šolo obiskuje 240 otrok v 14 oddelkih, zaposlenih je 36. Ravnateljica te šole je Mirjana Avžner. Šola pa je letos dobila tudi novo kuhinjo. Šola ima tudi prečudovito telovadnico. V šoli je tudi lepo prenovljeno igrišče in park z igrali. Ta nam bo predstavila Miloša Zidanška, po katerem je bila poimenovana naša šola. Miloš Zidanšek. Rodil se je 12.9.1909, Straža na gori pri Dramljah. Po končani šoli se je izučil za pika in delal v Mariboru, dokler ni bil poklican v starojugoslovansko vojsko. 21.1.1936 je bil aretiran zaradi revolucionarnega delovanja in obsojen na 2 leti zapora, ki ga je preživel v Sremski Mitrovici in Mariboru. Januarja je postal poveljnik Šercevega bataljona. Italijani so ga 7. februarja pokopali na pokopališču pri Fari blizu Nove vasi. Januarja 1944 pa je bila po njem imenovana 11. slovenska narodno-osvobodilna brigada Miloš Zidanšek. Za prispevek v NOB je bil 20. decembra 1951 razglašen za narodnega heroja. Dramlje ima kar 4 cerkve, predstavim na bo Anže Avžner. Cerkev Sveta Marija nebo vzeta. Ta cerkev leži v Marijadovu. Zgrajena je bila v 16. stoletju, obnavljali so jo po 15. stoletju. Cerkev Svete Uršule. Zgrajena naj bi bila v 17. stoletju. Je cerkev iz obdobja renesanse. Posledica tega pa je zlat oltar. Gradili so jo iz ostankov starega gradu pri Gradišču. Ob vzhodni strani je pa prizidana manjša kapela, to pa je iz 19. stoletja. Župnijska cerkev Svete Marije Magdalene. Bila je zgrajena v 15. stoletju in se obnavlja do danes. V župnijsko cerkev so jo vzdignili v drugi polovici 18. stoletja, takrat pa je dobila tudi današnjo obliko. To je cerkev Svete Ilije. Cerkev Svete Ilije leži v Spodnjih Dramljah. Osnova te cerkve je bila zgrajena v 14. stoletju. Današnjo podobo pa je tako cerkev Svete
Marija Magdalena dobila v 18. stoletju. Anže Slovenc nam bo bolj natančneje predstavil župnijsko cerkev svete Marije Magdalene. Zdravo, danes vam bom predstavil cerkev svete Marije Magdalene. Cerkev svete Marije Magdalene je glavna cerkev v Dramljah. Cerkev leži v središču Dramelj zraven bara Čatež. In pravi naslov je Laze 15 3222 Dramelj. Cerkev so zgradili leta 1754, župnijo pa ustanovili leta 1773. Cerkev predstavlja tipično pozno baročno zasnovo iz 18. stoletja. Ima centralno ladjo s kupolom, kjer je obrnjena proti vzhodu, presbiterij v obliki tri lista. Zraven je kapela s kapljasto kupo. Leta 1803 se je glavni zvon porušil. Čez 2 leti so postavili novega. Zraven cerkve stoji še ena znamenitost, dom blaženega Antona Martina Slomška. Anton Martin Slomšek je bil zelo znan duhovnik in škof. Živel je na slomu Ponikvi, tako rekoč je bil naš sokrajan. Cerkev svete Ilije je najstarejša cerkev v Dramljah. Pija nam bo znala povedati več. Podružna cerkev svetega Ilija. Cerkev svetega Ilija oziroma cerkev v Šentilju leži le 304 metrov nad morjem ob Drameljščici. Po starosti je ta cerkev pravi biser med drugimi drameljskimi cerkvami. Cerkev je bila pozidana pred letom 1667, potem leta 1832 je župnišče pogorelo. Nato je bila leta 1907 obnovljena v notranjosti, zunaj, na južni strani pa so del zemlje odkopali, da lahko ob nalivih teče voda s ceste. Po drugi svetovni vojni je bila cerkev tam skladišče lesa in senan. Leta 1976 je strop močno razpokal zaradi potresa. Zato je bila leta 1985 streha delno obnovljena. Tu so našli kip križanega, ki ga zdaj hrani Narodna galerija v Ljubljani. Leta 1907 sta bili cerkvi Šentilj in Uršula v tako slabem stanju, da so eno nameravali podreti, drugo pa zapreti. Edino zvonove so mislili prodati. Na koncu so se odločili, da bodo obe cerkvi pustili, saj so cerkev svetega Ilija oziroma cerkev Šentilj še tistega leta obnovili. Pa v hrib k naši cerkvi svete Uršule, ki nam jo na zanimiv način predstavil Max. Cerkev svete Uršule leži na razrednem hribu na višini 461 metrov nadmorske višine. Zgrajena je bila okoli leta 1650, leta 1661 pa je imela že mali zvon. Legenda pravi, da je bila cerkev zgrajena iz ruševin starega gradu pri Gradišču. O gradnji cerkve krožijo različne zgodbe. Ena zgodba pravi, da je posestnik s straže našel pismo, na katerem je pisalo, da naj pozida cerkev, a pisma ni ubogal. Podobno pismo pa je tudi našel posestnik s Gradišča. Tudi on je ubogal zapisanega in tudi on je končal nesrečno. Tretji nareditelj pisma je ubogal in je to skrbel za cerkev in bil rešen vseh nesreč. Na vzhodni strani cerkve je pozidana kapela iz 19. stoletja. Cerkev ima zlat oltar, večina opreme cerkve iz 17. in 18. stoletja. Leta 1907 so v cerkvi prenovili poslikavo. V cerkvi so naslikani vsi patroni iz okoliških cerkva. Mimo cerkve vodi Slomško-Aromarska pot in Planinska pot. Praznik svete Uršule obeležujemo vsako leto 21. oktobra z velikim slavjem. Ponosen sem, da živim na sveti Uršuli. Razgled izpred cerkve svete Uršule je res čudovit, zato privabi številne turiste, ki obiščejo naše kraje. Vse poti v Dramljah vodijo na sveto Uršulo, tudi Gabrova, ki nam bo predstavil pot 14. divizije. Markirana pot nas vodi od osnovne šole Dramlja na KT mimo rojstne hiše Miloša Zidanška v
v Straži na gori pri domačiji Majgat Kožul. 2 KT čez Zgornje in Stare Slemene pri domačiji Kumšak 3 KT. Do Žičke Kartuzije po dolini Svetega Janeza do cerkve v Špilatiču, kjer zavija 200 v Gruščice. Pri domačiji Jankar 4 KT domačiji Jankar 4 KT. V Žički Kartuziji se lahko odločite za drugo varianto poti. Pri najstarejšem gostišču v Sloveniji Gastur zavijate proti jugu v smeri Dramlja. Na drugem ovinku se levo odcepi bližnjica do 4 KT, do vrha Kriva. Pri bivši Stare Slemene številke 15 zavijte levo v hrib in uživate v lepem razgledu na Dramlje in celoten Srednjega kotlina. Pot po vodnici nad Savo in Dravo do 4 KT v Gruščicah. Pot se nadaljuje na Uršulo, kjer je zaključek pohodov, tujskih udeležencev, ter podelitev značk in priznanj. Pa ne samo moja pot, tudi Vitina pot se konča tukaj. To je učna pot, po kateri nas spremlja naš metuljček Modrin. Pot do Uršule je zelo poučna, saj je polna naravnih čudes. Če imamo srečo, lahko srečamo ščitenega metulja Modrino, ki ga ne vidimo vse posod drugje. Pot je zelo lepa in hkrati zanimiva. Pot se začne pri cerkvi Svetega Ilija v Šentilju v Dramljah na 304 metrih nadmorske višine. Potem gre mimo stare mrežnarije, ki je sedaj naša spomenik, in v njej je planinsko društvo Dramlje. Tako, z vrha pa se nam začne odpirati prečudovit razgled na množico naselij in hribov. Zato je pa tudi ta pot namenjena starejšim in mlajšim. Aisha pa nas bo sedaj peljala na čisto drugi konec, in sicer v partizansko bolnico Zima. Partizanska bolnica Zima so kot podzemni bunker zgradili domačini v poletnih mesecih leta 1944. Zgradili so jo po naročilu poveljstva 14. divizije. Prostor zanjo so našli v gozdu Šohte v kraju Cerovec. Tam je bila zagotovljena voda in možnost zahtevane sledi v zimskih mesecih. V neposredni bližini so postavili tudi bunker za hrano. Prve ranice je bolnica sprejela leta 1944. Zdravnik je bil dr. Gabriel Hrušova Drago. V času delovanja bolnice se v njej zdravilo 124 ranjencev. Februarja 1945 je bila bolnica Zima izdana, vendar so ranice pravočasno premestili na varno, tako da je okupator našel le prazen bunker. Od leta 1958 je bolnica odprta za javnost, leta 1976 so jo tudi obnovili in osvetlili. Če se pripeljete iz smeri z Maribora proti Dramljam, se lahko ustavite na počivališču Zima. Od tam vas loči le dobre 2 minuti do bolnice. Na koncu parkirišča vas lakovana pot vodi proti gozdu. Ko prečkate varovalno ograjo, se držite leve. Pred nadvozom med avtocesto, katerega ne smete prečkati, se ne potite naravnost v gozd. Malo boste zagledali večjo označevalno tablo. V bolnici Zima lahko pridete tudi peš, Smetije Žonta v kraju Cerovec ali z avtom iz smeri Žepino. Skozi Dramlje teče potok Dramljičica, ki vam ga bo predstavila Zarja. Potok Dramljičica teče po celotnih Dramljah. Izliva se v reko Pešnico. Ime je dobila po Dramljah. Nekoč so bili ob Dramljičici mlini in žage, ki jih je poganjala voda. Tinkara nam bo predstavila Svetelškovo domačijo. Svetelškovo domačijo. Ta hiša spomni kulturne dedišče iz časa Marije Terezije. Obnovljena je bila leta 2010, obnova je trajala 10 let. Je tipična kmečka hiša iz 19. stoletja. V tej hiši je leta 1897 do 1905 stanoval
je štipec, prostor, kjer so spale punce. Nahajam se v kuhinji. Zdaj sem v mali hiši. Sem v sobi, kjer shranijo sliko župana, ki je živel v tej hiši. Miha nas bo pripeljal do skrivnostnega jezerca v Slemene. Pozdravljeni, danes vam bom predstavil jezerce. Globok je več kot 2 metra, njegov premer pa je 420 cm. Nikoli ne zamrzne, ker ima stalen dotok vode in tudi poleti ne usahne, ko je največja suša. Nahaja se v spodnjih Slemenah. Ima modro-zeleno barvo vode. Poleti, ko je bilo vse drugod suša, so v preteklosti tukaj napajali živino. Ali veste, da imamo v Dramljah tudi velike ljubitelje živali? Gospoda Vinca je obiskala Valentina. Smo v Slemenih v mini živalskem vrtu. Anže hrani lame. Lame drugače živijo v Južni Ameriki. Vse živali se skupaj pasejo. Gospod Vinc ima tudi ponije. Ponijem je ime Pikica, Dragica in Jure. Zelo radi se crkljajo. Tukaj pa je zlati fazan s svojo družino. Tamle v rumeno-zlati barvi je zlato-rumeni fazan. Še ena vrsta fazana, ki stanuje v Slemenih. To je srebrni fazan. Opazujemo lahko diamantne grlice, ki imajo na svojih perutkah svetleče diamantke. Pa še zebrice, ki so zelo živahne ptičke. Poglejte damjaka, kako lepo rogovje ima. Pa še mladički, ki veselo poskakujejo po pašniku. Eva nam bo predstavila hišico v Lazah. Lesena Jurjeva hiška, ki je stara več kot 200 let, stoji točno nasproti moje hiše. Je spomeniško zavarovana. Kljub temu, da je preživela veliko neviht in viharjev, je podrta samo streha. Je last gospoda Lojzeta Kačičnika, ki je duhovnik župnije Ponikva. Jurjeva hiška je zgrajena iz kamna in lesa. Še nikoli nisem bila notri, ker je zelo dotrajna in se lahko vsak hip podre. Ima oranžno streho in majhna okna. Ima 2 nadstropji. V pritličju je bila živina, v prvem nadstropju pa so stanovali ljudje. Kjer je stena iz opeke, je bila črna kuhinja. V tej hiški je živelo veliko generacij. Na primer moj sosed Janez, moja babi in ati, dokler niso zgradili nove hiše, v kateri zdaj živimo mi. Jurjeva hiška je dokaz, da so znali ljudje v preteklosti dobro graditi. Za konec pa še skrivnostno srce v Pletovarju, ki nam ga bo predstavila učiteljica Lucija. V Dramljah imamo res lepo naravo. In natančneje v Pletovarju se skriva takala cesta v obliki srčka. In v ozadju vidimo še Sveto Uršulo. Res je lepo. Whoa.